recimo že v prvem, drugem razredu, da sem jaz avtist. Zaradi tega, ker ljudje me niso marali, jaz sem se umaknil v osamo, začel sem se pogovarjati sam s sabo, igral sem se sam, zavzel sem pa tudi to držo, kot jaz temu pravim, da sem jaz pač večni opazovalec. Se pravi, nema priča, ki opazuje, kako se drugi igrajo in pač iz tega skuša tudi kaj izvleči. Ja, v vrtcu je bilo še nekako v redu, ampak začelo se je s tem, ko so se drugi igrali, jaz sem bila zmerom odmaknjena, sem sama govorila. Tam, pri 3 letih jaz sem v vrtec prišel in tam se je začel videti, so se začeli pojavljati znaki avtizma, ampak to še nobeden ni sumil sploh, da bi jaz lahko imel ta problem, Aspergerjev sindrom, ne? V prvih letih razreda, ko sem prišla v osnovno šolo, se je začel kazati govorno-jezikovni primanjkljaj na govorno-jezikovnem področju, torej se imenuje selektivni mutizem, je bil zelo izrazit v šoli. Ti sošolci so se mi smajali, nisem govorila, smajali so se mi, odrivali so me, so rekli, bežite stran, da se ne bo kdo od nje okužil, so mogli tudi stole stran, tam, ko sem jaz sedela. Prijateljev nimam. Prijateljev pa res ne. Na osnovni šoli sem imel tako enega, 2, potem je to šlo. Nič več. Sprva se to začne a sem jaz kaj naredil narobe? Gruntaš, rečeš ne, in potem vedno bolj, ko si starejši, pa se potem lepijo tudi razne situacije, vedno znova v bistvu se padeš v to samoanalizo, ne? Potem pa, ko vidiš, ti nisi nič kriv, začneš pa obsesivno preučevati drugi. Spravi, zakaj so tako kakšne, zakaj ne tipi, ki tako delujejo. In potem vidiš, koliko je to zapleteno, in potem vidiš, da v bistvu si nikoli niti ne bi želel, da bi postal neurotipik, ker je njihova besedna govorica preprosto prezapletena. To je polno enih takih dvoumnih zadev, ki potem ti kot avtist ne moreš jasno sklepati, kaj je zdaj to, ker rabiš natančno informacijo. Aha, ta kretnja pomeni to, ta kretnja pomeni to. Če nekdo reče to pomeni, da hoče flirtati z nekom. Če nekdo reče, ne vem, da naredi to, vsaka kretnja ima svoj pomen in avtist je zmeden, ko nekaj začneš to prelivati levo, desno in potem človek ne ve, pa kaj ima ti sporočil, daj se vzem jasno pozicijo. Ali naredi tako, ali naredi tako, ali naredi tako, ali naredi tako, ali kar. Nekaj reč, ne pa krilat, kaj je zmešan Italijan. Mamma mia, in tako naprej. Akcija. Prosim. Ja. Glejte to. Dobar dan, poglejte. Aha. Ja, ker to je sufiks mrtvakis okostnakis. Gospod, malo tišje. To pejte vi k vašemu osebnemu zdravniku, vam bo on napisal napotnico za razne specialiste. Gospod, malo tišje. Poglejte, napotnice so že elektronske. Kaj še obstaja vse na svetu? Dajte me poslušati, no. Kaj je zdaj to, no? Ja, bomo pa preko, ne vem, izberite si vi kaj. No, bomo že kaj dosegli skupaj, ne? Ali pa kirurgi obstajajo tudi, ko jih prej nismo našteli, ne? Vidite, ste že kmalu na vrsti
za pregled. Poglejte, to se ne moramo pogovarjati kar tako. Bomo že kaj. Poglejte, pomirite se, tudi psihiatri so, pa psihologi. Sej v Sloveniji. Gospod, tole zadnje opozorilo, žal mi je. To je očitno kršenje vsega protokola in povsem v neskladu z navedenimi pravili. Ste me razumeli? Zadnje opozorilo. Jaz bi avtizem bolj uvrstil kot nevropsihiatrična motnja. Sem bral tudi, ni pa nujno, nisem usmerjen tako nimam doktorata iz medicine, no, čeprav sem to hotel, ampak me tudi tja niso sprejeli, zdaj pa ne imajo posledice, če grejo vsi študentje v tujino. Tako da v bistvu se nagibam k tej definiciji avtizma, ki smo jo še prej izpostavili, se pravi, da so avtisti ljudje, ki so čudaški, čudni in čudoviti. Kot oseba s spektrom avtistično motnjo, Aspergerjev sindrom, v enih primerih se strinjam, v drugih primerih ne. Če mi kdo reče, da sem čudovita, sem zelo vesela, to je dober kompliment. Če mi pa kdo reče, da sem čudna, čudaška, me pa prizadene, me spravi tudi v hudo stisko, ker se ne strinjam s tem. Ker tudi mi, avtisti, smo sprejemljivi v družbo, bi nas mogli tudi sprejemati, pa več bi mogli ljudje biti prijazni, pa tako. Avtizem je glede na današnje dokaj obsežne raziskave ena zelo kompleksna nevrološka posebnost. Ne bi tukaj koristili izraza motnja, zaradi tega, ker to je ne da ni politično korektno, ampak je enostavno neprimerno in lahko celo ponižujoče do vseh tistih ljudi, ki to posebnost imajo. Tako, za avtizem pa tako ali tako vemo, da ni zdravil. Recimo svetloba, sonce, ko se žarki odbijajo, me zelo pretirano moti, to me spravi v hudo stisko in tudi preide v psihotični napad. Na vidni živec popolnoma nič, pa to, da bi bolelo, popolnoma nič. Psihično bolj moti. Psihično pa zelo moti. Pa ti razni vonji me tudi spravljajo v razno močno stisko, ne prenesem različnih vonjev. Se pravi, če se avtist tako pa tako obnaša, bodo strokovnjaki znali razložiti na poljuden način, zakaj je tako. Marsikatera tem je že bilo napisanega, marsikaj se še dela na tem in to je v bistvu edini pravi način, kako širskim ljudskim množicam v njihovem jeziku, bi se temu rekli, razložiti, kako ta oseba deluje. Pretirano me moti zelo hrup. Recimo, ko se kuha tista mapa korpota, fen, sušilec, motori, avti, da nekdo preveč na glas govori. Usta ven, odpri, da zvok gre čez usta in potem čez ušesa. Se pravi, nikoli tiščati ušes skupaj, pa imeti usta zaprta, ko rešilec pele mim, ker s tem dela sam škodo, torej usta, zvok gre in je to. Je bilo pred par dnevi spanje, pa se mi je v spanju vrtelo v glavi. Zanimivo. Mislim, človek ne bi verjel temu. Moti me tudi, če se me do nepričakovane dotakne, da bi me recimo nekdo, ki me ne bi poznal, da bi me kar ubijel. Ne maram, da se mi tujci dotikajo. Za tiste, ki sem pa navajena, je pa dotik tudi prijeten. V društvu Aspi sem si pa že našla prijatelje, ki so podobni meni. Sprejemamo se takšne, kot smo. Imamo podobne težave, zelo dobro se ujamemo, na nekaterih področjih so eni boljši, na nekaterih drugih področjih. Vsak delodajalec, ki se mu prijavi kakšen avtist, zelo malo pripravljenih sprejeti avtiste, ker ne vem, ali niso pripravljeni
sprejeti take odgovornosti, ali ne vem. Tudi jaz sem to že na lastni koži sproval. Jaz sem na primer že večkrat se javil že kot prostovoljc in sem bil zavrnjen. Že parkrat sem to probal, pa kot prostovoljc pa so me zavrnili. Ta stvar me pa zelo, zelo skrbi. Kaj bo z mano, ko staršev ne bo več? Tega me je najbolj strah. Ker je to zelo težko, kaj bo z mano, recimo, kako se bom lahko preživela. To zmeram, kadar pridem v društvo Aspi, sprašujem se, jokam, kaj bo, kdo mi bo pomagal, kaj bo, vse, to me najbolj skrbi. Vem, da so tudi na voljo tudi kakšne te stanovanjske skupnosti, ampak sama si pa ne želim biti. Zato imam željo tudi dobiti v življenju kakšnega partnerja, pa da bi me imel nekdo rad, da bi mi stal ob strani. To je moja največja želja, da bi lepo zaživela. Je treba govoriti, biti odprt in govoriti v javnosti, nastopati in se upati, ali se treba skrivati? Ne. Strategija samozagovorništva, strategija ozaveščanja je pomembna. Če se v Sloveniji že vrsto let ozavešča ljudi o posledicah mamil, droge, alkohola in invalidi imajo svojo policijsko akcijo, še vedno vozim, vendar ne hodim, zakaj ne bi avtisti oziroma ljudje na spektru ozaveščali, ker je to pomembno tudi za bodoče delodajalce. Delodajalec lahko vzame avtista, ampak zgolj, ko bo vedel, kako se odziva, seveda mora imeti zagotovljenega dobrega mentorja, ta človek, ker drugače ne bo dal 100% od sebe, ampak večjemu s 30%, če ne bodo razumeli, zakaj potrebuje določene prilagoditve na delovnem mestu, tako da v bistvu strategija, kako bi se temu rekli, promoviranja in samozagovorništva je v bistvu izjemen recept, da se avtiste usposobi za končni smoter, to je živeti samostojno življenje. Mislim, čim bolj samostojno. Ob takšni ali drugačni asistenci, seveda spet na spektru, nekdo rabi to malo pomoči, nekdo rabi ogromno. Ampak to je spet odvisno od vsakega posameznika. Značilnosti so generalne, akteri so pa lahko zelo različni. Zato se morajo avtisti in drugi naučiti, kako tem ljudem pomagati, oni sami se pa tudi morajo naučiti strategiji, kako preživeti. V seveda v iskanju, kot bi rekel Aristotel, širšega smotra, živeti samostojno življenje. Bravo.